V naši branži smo tesno povezani s tehnološkim napredkom. Zato je vaš doprinos še tako pomemben. Zanimanje za poklice, kot so avtoserviser, na žalost močno upada. V avtoindustriji pa vas potrebujemo. V Porsche Koper mladim že zdaj omogočamo opravljanje vajeništva in praktičnega pouka. Saj verjamemo, da je učenje na konkretnih primerih vredno več kot tisto iz knjig. Ker se čutimo močno povezani tudi z lokalno skupnostjo, bomo v ta namen srednji tehniški šoli Koper podarili ta Audi A5. Cilj celotne zgodbe pa je prispevati popularizaciji poklica avtoserviser, vzpostavljanje vrhunskega lokalnega odnosa in vzgoja bodočih strokovnjakov, ki jih potrebujemo. Fajn, ki smo dobili neko bolj napredno tehnologijo za šraufati in da se učimo, ne? Ja, tako bolj v modernem avtu. In nam kar fajn to dosti pomeni. Vse smo pa povedali pojim. Lahko je. To ste naučili. Več vedli, ja. Ja, jaz se v imenu srednje tehniške šole najlepše zahvaljujem Porsche Slovenija za to, enkratno vrhunsko vozilo, na katerem se bodo lahko izobraževali naši sedanji in pa tudi bodoči dijaki. Za šolo je to zagotovo velika pridobitev. Verjamem, da bo doseglo svoj namen in upam na dolgotrajno sodelovanje, ki ima res že dolge korenine tudi vnaprej. It's one unique.